Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, dobro večer. Kar štiri slovenske politične stranke bodo v prihodnjih mesecih dobile nove voditelje. Strankarske kongrese naj bi tako imeli v SD-u, NSI-ju, SLS-u in pa v zavezništvu Alenke Bratušek. O ozadju dogajanja v političnih strankah, kjer naj bi letos ali pa začetku drugega leta dobili nova vodstva, bomo nocoj govorili z političnim analitikom, gospodom Milošem Čirečom. Dobro večer. Dobro večer. Seveda pa ne moremo mimo ugibanj, ki pravzaprav dajo ton političnemu dogajanju v zadnjem času, mimo Janeza Janše, kjer je ustavno sodišče začelo obravnavo pritožbe predsednika SDS Janeza Janše zaradi prenehanja poslanskega mandata. Ustavni sodniki naj bi obravnavali prednostno, odločitev bo znana teden. Zdaj, Miloš, kaj misliš, kako bo taka ali drugačna odločitev ustavnega sodišča vplivala na politične dogajanje v Sloveniji v mesecih in letu? Če odločili, bo gotovo imelo konsekvence, ne? Če bojo odločili proti, v tem primeru bo pač seveda jasno imelo na eni strani konsekvence, ne? Bojo drugi. V vsakem primeru dejstvo je, da je situacija takšna, da je zaupanje v pravosodje ekstremno, ekstremno nizko, ne? Ne glede, ker se pravosodje ves čas trudi, da pač drži glavo v pesku in noče tega priznati, ne? In ves čas odgovarja, kako je pri njih vse v redu. Ampak ta nojevska drža ima en problem, ne? Kadarkoli imate vi glavo v pesku, ne? Imate rit nebranjeno, ne? To pa pomeni, ne? Da vas boje, da v nekem hipu bo ljudem dosti in bojo naskočili, ne? Te postavite. Se pravi, nezaupanje v to, ne? Zdaj je misliš, že prav, da bo na koncu sodstvo nastradalo. Ne, to bo, to, glede, dejstvo je, da recimo tudi to se mi zdi, da ni glih najbolj pametna poteza ustavnega sodišča, ne, da je zavlačuje. Če bi en dan odločilo, ne, povleklo, recimo, da je potegnilo na jutri, ne, pa bi jutri se še enkrat sestalo, ne. Recimo, da so si vzeli časa za razmisliti, da so si izmenili mnenja, kaj ti reči, da niso seznanjeni, s čim se gre, pa tak dalje, da rabijo nekaj grozne časa za premisljenje, res je zelo nenavadno, ne. Ampak po mojem mnenju so si izmenjali mišljenja, ne, in seveda logično bi bilo, da čim prej sprejme tudi odločitev. Zato, ker to ni dobro, da se zavlačuje. Zato, ker sodstvo ves čas zavlačuje. Zdaj, seveda, ni popolnoma jasno iz teh poročil, ne, zdaj informacij iz ustavnega sodišča, pa bi rekel, da ni, ne, ta pravih, ampak ni jasno, sodniki lahko sicer to, ali bojo to pritožbo sprejeli v obravnavo, jo zavrgli ali pa začasno zadržali sklep državnega zbora o prenehanju mandata. V tem primeru bi se seveda predsednik SDS-a do končne odločitve ustavnega sodišča vrnil poslanske klopi. Ne. Zdaj ta končna odločitev bo prihodnji teden. To verjetno, mislim, to bo zdaj vsaj po teh prvih reakcijah pričakujejo, da naj bi ustavno sodišče vrnilo ta mandat po vsaj teh prvih informacijah. No, ali bo pa preložilo zadevo na upravno sodišče. Mislim, tudi po mojem mnenju je ta odločitev, ki je pač sprejela parlament, ne, je politična odločitev. Ne. Ampak vsakem pri ne glede na to, kaj bo, ne, dejstvo je, da se to vseeno predolgo vleče, da bi morali takoj v takem primeru mogoče sprožiti postopki se prej in tudi prej odločiti. Namreč, vse to samo že tako in tako pregreto zrače, sem še doliva ogen. In če zdaj ne bi imeli zgodbo z poplavami, ne, bi bilo seveda vprašanje debate okoli proračunskih postavk, okoli vseh teh stvari, tudi okoli Janše, mnogo, mnogo bolj vroče. Ampak ta stvar bo šla mimo, se bo prej se rešilo, ne, potem bo treba pa nadaljevati. In takrat bo pa zbrnil še zmogo do večjo gorčino. Zdaj, zanimivo je to, da je tudi danes postala pravnomočna, v bistvu ta obtožnica zaradi Trente, ne. Zdaj v SDS pravijo, da hočejo s tem neutralizirati pomembno politično zmago Janeza Janše, ne. To se pravi, da pričakujejo, da bo
da bo ustavno sodišče ugodilo pritožbi, da bi se Janez Janša lahko ponovno vrnil v poslanske skupi in da, vsaj po mnenju SDS-a, da je treba zdaj na hitro instrumentalizirati in iz naftalina potegniti že neštetokrat demontirano zgodbo o Trenti. V bistvu, vsaj to je njihovo stališče, ne? Ker pač oni mislijo, da je s Trento se hoče neutralizirati to pomembno politično zmago Janeza Janše glede vračila mandata. To se pravi zdaj, ali imajo informacije, da bo ta mandat 100% vrnjen ali... Z teh informacij nimam, ne, da bi lahko to trdo. Ne. Lahko pa ponovim to, kar sem že pred letom dni povedal, tukaj je to ravno v tem studiju. Namreč govoril se je že takrat, ne, da želijo Janeza Janšo zadržati čim dlje, postaviti v zaporu, čim dlje držati v zaporu, ne, in v tem času mu da čim več obtoženc, da se bo pač desetleže brano. Ne. Zgodba je pravzaprav do nekje, mene saj osebno spominja na zgodbo Šešlom, ne, ki ne glede, kaj si o Šešlu mislite, ne, dejstvo je, da 12 let je njegov postopek trajal, ne, in kriv, ne kriv, to je težko reči, da to neko sojenje v razumnem roku, na enem evropskem praktičnem sodišču, ne, oziroma celo mednarodnem, ne, sodišču, da skor 2 leti ni sodbe, ne, po prenehanju branja, ko je bilo že konc obravnave, ne, in seveda vse take stvari se podobno dogajajo tudi z Janšo. Zdaj, seveda, mislim, to je ta kontekst dogajanja, zakaj pravzaprav govoriva o tem, ne, ker poleg teh kongresov, ne, v bistvu, ne, političnih strank SD-a, Nove Slovenije, SLS-a in pa ostalih strank, seveda je pomembno to za dinamiko dogajanja na desnici, kjer smo v preteklosti, v prejšnjem tednu pravzaprav prebrali nekatere govorice, da naj bi se SDS dobil na klazuri in da naj bi nekateri vidni desni intelektualci z Dimitrijem Rupom na čelu pripravljajo teren za ustanovitev nove stranke. Zdaj, vsi akterji, ne, gospod Jerovšek, gospod Rupl in pa tudi nekateri drugi, ki so bili omenjeni, ne, gospod Jambrek, v bistvu zanikajo, da bi karkoli delali za hrbtom Janeza Janše, kot je rekel Dimitrij Rupl. Sej, to ni nič novega. V slovenskem prostoru je vsako razmišljanje, ne? Vsako razmišljanje, ki malenkost odstopa od uveljavljenega, se že takoj gradi nova stranka. Včasih se to tudi dejansko tudi zgodi. Ne? Ampak v primeru SDS-a jaz mislim, da ni tako. Ne? Mislim, da oni, vsaj tudi po mojih informacijah, se seveda želijo pogovarjati. Namreč jaz mislim, da je, pa vsaj tudi po tistem, kako jaz vidim, je kar nekaj ljudi znotraj, ki mislijo, da način nekatere, ki se izvaja, ni tako koristen, da bi treba še dodati nekaj zraven. Ne, ne pa, samo ja. Politike, ne pa tako. Nikoli pa nisem slišal še nobenega, ki bi osporaval vlogo Janeza Janše. V zadnjih časih. Ne. Nekoč ja, zdaj pa že dolgo ne nikjer. Tako da bi bila to, da bi nekdo osporaval vlogo, da bi želel novo stranko ustanoviti, pa to meni ni znano. Ne. Tudi vse, kar sem se jaz pogovarjal s kolegi, ki jih imam znotraj SDS-a, ne, nisem nikjer naben dal niti najmanjšega kančka v to smer, ne, da bi nekaj bilo nekega signala, da se mogoče bi se potem lahko tudi razmišljali. Ne. Pa so to ljudje, s katerimi se pač imam že leta tesne odnose. Ne. Gre bolj za to, kako premostiti to vmesno obdobje? Ja, predvsem ljudje razmišljajo o tem, kako bi se najbolj pristopili. Ne. Ena stvar je, da je borba za pravico, tako kot jo tudi oni imenujejo, za to obsodbo, pa tožnico ime, pa temi stvarmi zvezi z Janšo. Druga stvar je pa, kako bi še sporedna stranka morala politiko voditi. Ja, to je zanimivo, ne, v bistvu, in, kako ločiti to, zapravo, v bistvu. Ja, ne, sej, mislim, zdaj se je stranka pa skoncentrirala bolj v eno smer, ne. In seveda to je tudi logično in tisti, ki misli, se bo to nehal, ne, se moti. Ti ljudje so, pravzaprav jaz pričakujem, da se bo sčasoma, če bi se to vleklo naprej, ne, recimo, da bi še tukaj kdo zavlačeval, ne, se bo seveda stvar povečevala in seveda se bo z nekim hipu se bo pridružilo še kaj drugega zraven. Ne. Se bo še kdo drug, ki bo še bolj jezen. Ker takih primerov je dosti. Vi ne pozabite, da recimo tudi ustavno sodišče ima že 1 leto pa pol, no, notar zakon o protikorupcijski komisiji, ne.
Pa, koliko vem, zadnji sem glih na Twitteru opazil od kolega Bogdana Biščeka, ne, da je objavil, je spraševal Krivica, če se bo kaj oglasil v zvezi s tem za zahtevo za varstvo zakonitosti za prijatelja, ki je tudi stoji in se seveda nič ne dogaja z njo. Ne. Ne, in seveda je problem, če ti razrešijo stvari, ko si že enkrat odzunaj. Ne. Prijatelj zdaj prihaja ven, ne. Ne, nima pa nobene odločitve. Ne. In kaj, če se izkaže, da je bila kršena njemu, ne. Tako kot se zdaj dogaja celo serijo. Ne. Kaj se s takimi stvarimi dogaja? Ne. In seveda vprašati se treba v takih primerih, ne, kaj se sodstva tiče tudi to, ne, da, ali se, zakaj sodstvo v končni fazi ne uvede sankcije za procesne napake. Če so take očitne procesne napake, ne, neke drobne, ne, ampak očitne procesne napake, če se gre za kršenje recimo človekovih pravic in podobne stvari, tak, ker te zdaj ni praktično nobene odgovornosti resne. Vsaj, če pa je kakšna stvar, da recimo, da je kakšna stvar, ki jaz ne bi vedel, pa do drug od teh, kjer mislim, se jaz pogovarjal pravniki o temu, da tega ni vedel, ne, pa še ni primera, da bi se to slišal. Oni pa to ni ne vedel. Dobro, o tem bi mogoče še bolj potem v drugem delu oddaje, če se vrnemo nazaj. Zdaj, verjetno, čas v nekih prihodnih mesecih ni pričakovati, da bi nove stranke nastajale, ker pač očitno se pričakuje, da bo ta, to je vedno trend pred volitvami, običajno nastajajo stranke, če se spomnimo zadnje volitev ali pa prejšnjih volitev, poskusa oziroma Gregorja Viranta, potem nenazadnje gospoda Cerarja, predsednika vlade. Običajno te stranke nastajajo pred volitvami, tako da v bistvu zdaj verjetno ni čas, da bi... Ni prostor še za to, ne? Oziroma ni potrebe. Ni prostora, ne. Vi rabite za to, rabite prostor, ne. Se pravi, to, kar je znano in tudi lahko vidite kjerkoli, in tudi se raziskave pokaže približno podobno kjerkoli po svetu, ne, dokler prvi ne naredi nekih napak, drugi lahko počne, kar hoče, pa se nič ne zgodi, ne. In običajno je postopek nek tak, da se neko društvo naredi, ali pa gibanje, ali karkoli, ali pa neko skupina začne se stajati, nekaj dajati, nastopati in tako dalje, in potem se počas to sformira, ne. Vi rabite nek čas za to, kaj tazga, ne. In zdaj še ni pravi čas. Ne. In tudi, da pa lahko kdo sanja o tem, razmišlja in tako dalje. Jaz prej verjamem, da bo prišlo do razmišljanja o revitalizaciji SLS-a, da bo prišlo razmišljanje o revitalizaciji SD-a in tako dalje, ne. No, zdaj smo pravzaprav pa pri enem od teh ključnih vprašanj. To je kongres krščanskih demokratov oziroma Nove Slovenije, kjer je gospa Ljudmila Novak napovedala kandidaturo in s tem pač prekinila ta ogibanja, ali se po štirih mandatih pravzaprav umika iz vodstva stranke in ki jo ne bi prevzel Andrej Tonin. Ne. Zdaj očitno je bila neka ocena, da bi v tem primeru lahko prišlo do nekega razkola v stranki, predvsem zaradi napovedi, mislim tudi ambicij gospoda Hojsa, ki je prav tako podpredsednik kot gospod Tonin, da bi se prav tako potem potegoval za mesto predsednika stranke. Ne. Jaz mislim predvsem, da je za Mateja Tonina še ta trenutek prezgodaj. Ne? Ne, to je stranka, ki ima zelo konzervativno jedro, ki je trdno vpeta v okolje, ne? In seveda že to, kar so zdaj naredili, ne? Te premike, ki jih je Tonin vendarle dosegel pa postavil, ne? Te premike so nekaj, kar bez enega takega trdnega jedra, kot je trdne osebnosti, kot je gospa Ljudmila Novak, ne? Ni izvedljivo. To se pravi, in jaz mislim, da je ta kombinacija, ne, celo jaz bi kar rekel vseh treh, ne, je zelo dobrodošla. Ker ta neka napetost notranja strankarska je dobra tudi nazven. Če imate popolnoma enotno, ne, to ni najboljše. Ampak to se pravi, katero jedro, zdaj bolj konzervativno ali bolj liberalno jedro, ali pa če hočete, mislim, ključno vprašanje, znotraj Nove Slovenije je pravzaprav seveda barometer tega je odnos do SDS-a in odnos do Janeza Janše. In tu je očitno najbolj radikalna razlika med,
med gospodom Toninom ali pa med gospodom Hojsom, oziroma pristopih gospoda Tonina in gospoda Hojsa ali pa če hočete Ljudmila Novaka. No, jaz mislim, da si vsaka stranka dejansko mora neko svojo pozicijo postaviti. Ne. Jaz ne vidim tako hudih razlik, ne, da bi bile. Tudi ne, oni seveda so imeli nekatere drugačne poglede, predvsem v metodah, kako dosega cilje. Jaz zaenkrat nekih radikalno različnih ciljev ne vidim. Še. Vidim poskuse v, ali pa ampak, nekaj usmeritve. V bistvu vendarle, gospod Hojs je nastopal na teh recimo protestih civilne družbe. Ja, on, bo, on, on je pač... Medtem, ko ostali, ostali del Nove Slovenije se ni pridržoval temu. Ne. To ne bi rekel. Ne. Jaz mislim, da sem, jaz sem skoraj da prepričan. Ne. Se pravim, zdaj res uganjujem, zdaj to ne vem. Skoraj da prepričan sem, da tam na tem je bilo tudi kar nekaj ljudi iz Nove Slovenije. In zdaj, ali so bili tudi, ali kako je bilo pa vidnih članov, pa to, to pa ne spremljam toliko, da bi tako lahko rekel. Ne. Dejstvo pa je, da jaz ne vidim tako hudih razlik, ne. Celo mislim, da jih mogoče SDS-ovi ljudje preveč poudarjajo. Uh-huh. Da preveč poudarjajo te razlike, zato ker s tem, ko ti nekoga označuješ za sovražnika, skrbiš pravzaprav, da grineš stran od sebe. To še doma ni dobro. Ne. Kamoli po takih skupih. Ampak zdaj, zelo se je radikaliziralo to vprašanje tudi pri, pri nastopu oziroma udeležbi gospoda Peterleta na forumu 21, kjer so nastopili europoslanci. Ne. Bistvo, ne, to je bila ena taka... Vem samo, to je tako. Ne. Zdaj so zelo dost SDS-ovih ljudi seveda je zelo emotivno, emotivno gleda na stvari. Zato, ker se jim pač tudi po mojem mnenju ne, dogaja krivica. In v take stvari, ko je kdo emotivno zelo prizadet, seveda ga vse take stvari prizadene še toliko bolj. Oni vidijo po moje te stvari celo več, kot bilo potrebno, pa kot bilo pametno. Ne. To, da nekdo nekam pride, tudi v okolje, ki ni mu najbolj naklonjeno, ne, ki mu ni najbližje, jaz štejem kot pozitivno. Jaz mislim, da je to, kar Peterle naredil za pohvaliti. Sem prepričan, da je Peterle tam govoril ali pa zagovarjal stališča taka, kot jih tudi običajno zagovarja. Ne? In je to prav, da se sliši. Tega bi moralo biti še več. Več, ko bi se medsebojno pogovarjali, več, ko bi taki ljudi vabili, ne, bi lahko kvečemo dobro. Ne, seveda pa zdaj je v takem dosti pregretem ozračju, ne, ko se gre za kdo je z nami ne, ali pa kdo ni glih z nami, je proti nam. Ne, to seveda v tem primeru tako se deluje. Ne, ampak kakšno je vaše mnenje oziroma tvoje mnenje glede Hojsa? Ne, kakšno, kakšno odločitev bo na koncu sprejel glede na to, da pač resno, tudi je potrdil večkrat, da resno razmišlja o možnosti, da bi se na tem kongresu potegoval za predsednika stranke? Ne. To ne bi še robe. Zakaj ne bi potreboval? Naj se poteguje, naj postavi, vse ne moreš enkrat prav dobiš, enkrat zgubiš. V politiki je mnogo primerov, ko nekdo zgubi in pa naslednjič zmaga spet. Ne? Ampak mnogo krat, ko greš v pa tako bitko, pravzaprav ustvarjaš neke pogoje, se predstaviš, te ljudje bolj spoznajo, imaš večje možnosti, da se povečaš za naslednjič. Ne, ne mislim pa, da je to ja. Nujno tragično. Ne mislim, ne mislim, da bo Hojs zaradi tega, če bi zgubil, da bi odstopil. Jaz teh njihovih nasproti ne vidim tako hudih. Ne? Je pa res, da to ni stranka, ki bi jaz zelo dobro poznal. Ne? In da tudi Hojsa ne poznam, ne? Kaj ga srečam tako na ulici, ali kaj pa tako, moram reči, da je zelo prijazen možakar, ki izmeram od zdravi, pozdravi. Ne? Se pravi, da, da kaj več pa ne bi v njemu vedel. Ne? Dobro, bil je takrat obrambni minister. Ne, se to vse poznam, kaj je javno znano, ja. Samo osebnega kontakta nimam. Zdaj... Težko je reči, na, na kateri točki se pač te poglede, zdaj očitno, kot smo rekli, eno je ta zvestoba po mladni koaliciji, brez katere po njegovem desnica ne more doseči političnega preboja. Ne. Drugo je pa, drugi je pa ta, ta pristop Mateja Tonina, ki je pač, ki se je omenil zdaj kot neuradni ne oziroma kot na, naslednik Ljudmila Novaka. Matej Tonin je s svojimi nastopi ne, gotovo razširil bazo volilno. Ne. Se pravi nekaj, kar lahko ima SKD. Ne. Mislim, oziroma Nova Slovenija. Ne. Ja. Ne, se pravi, da je bistveno izboljšal. Vsi so krščanski demokrati, so si dali. No, tudi, tudi sej, hvala Bogu, se tudi to vlečejo sabo. Ne. Ampak po drugi strani je pa še ena stvar resnica. Ne.
Če imate, če dva zmeram enako mislita, je en od njih odveč. In stranke, ki bi zmeram enako mislili, vse dve stranke, ne, seveda, zakaj bi volivci tudi drugo stranko volili? Ne? Tako da, če bi ljudje malo bolj pogledali, kaj je pametno za daljši dobro, ne samo v tem trenutku. Ne? Je bilo dobro, da ta antagonizem gojijo noter naprej. Ne antagonizem, ne treba antagonizem, drugačnost. Drugačnost, druge cilje, drugačen pristope, drugačnost vse, zato ker vendarle, če hoče še kdaj desna opcija zmagati, mora razširiti bazo. Mora imeti širšo, mnogo širšo bazo, kot to, kar ima sedanji SDS. Zdaj, Tonino pač očitajo, da je predvsem zamiri ta, bi rekel, SDS za to glasovanje o znižene pokojnine nekdanjega predsednika države Milana Kučana. Ne, isto. In se pač neka debata, ki se je ponovila zdaj ob sodelovanju Peterleta na forumu 21. Ne, v bistvu smo bili priča tej debati in tam se je pravzaprav zelo radikaliziralo bistvo to nasprotje med SDS-om pa Novo Slovenijo. Zdaj, mi smo narod, ki jednostavno te zamere vlečemo ta nazaj, tudi če se na prvi pogled jih malo postavimo in spet znova vrnemo nazaj. Ne, in vlečemo. Kot dva zakonca, ne, ki pol, ko se skregata, začneta od Adama in Eve nazaj vleči vse skupaj, ker je. Kaj je bilo? Ljudje, politik je ena stvar tipična. Da od nekdo, ki je bil prej sovražnik, je lahko na nekem projektu tudi prijatelj, sodelac. Ti ne moreš, sploh pa v takem sistemu, kot ga mi imamo. Ne. In neke odločitve, ki jih sprejemaš, jaz dvomim, da je kdorkoli od njih sprejemal odločitve, ki bi s katerim bi hotel komu škoditi. Oni so sprejemali v tistem cajtu vsak odločitve, ki za kjer je mislil, da najbolj pametne so. Ne. Vse tudi mi dva, ne, pa tudi naši gledalci, vse skupaj sprejemamo odločitve, za kjer bi mogoče v drugačnih okoličinah kasneje razmislili drugače sprejemali. Ne. Zato jaz to zgodbo z Toninom, ne, jaz mislim, da je Tonin zelo koristen, da je naredil zelo dobre stvari, Za to opcijo. In če jaz gledam njegove nastope z vidika volilne baze, ki je nagovarja, pa vse so odlični. Ti gledaš tudi z vidika v bistvu marketinški krije? Mene zanima, ja, mene predvsem zanima, jaz ne ocenujem etiko in moralo. Ali pa ne vem, s takimi vidiki, ne? Ker le, ena ti stvari je zelo pomembna, da se zavedati, ne? Morala je vprašanje družbenih vrednot, ne pa etike. Tako kot se postavlja. In tako, kakve so vrednote v določenem času, tako jih postavljaš. Ne? In zdaj, ko jaz ocenujem stvari, gledam, ali človek s svojimi nastopi bazo utrjuje, ki ima, jo širi, ali si jo zmanjšuje. Recimo, tipičen primer zmanjševanja baze je bil nastop Židana. Dobro, o tem bomo govorila, če se zdaj ostanemo, a je, misliš, da je Ljudmila Novak, recimo, na nek način obvarovala Tonina pred tem spopadom z Hojsom, ne, bistvo, oziroma nekim razkolom v stranki. Ne, bistvo, ne. Vse namen od nas ne ve, a kdo bi zmagal. Kaj pa, če bi Tonin zmagal gladko? Ne, jaz mislim, da je ona predvsem sprejela zelo modro odločitev, ki omogoča stranki, da ni naben ne zgubi. Ne, se pravi, da lahko stranka za polno paro deluje naprej. In mislim, da je to zelo modro odločitev, ne, in da je fajn, tudi gospa je mlada, ima polna energija, se je običajno, če vi pogledate po svetu, so te starosti, ki je ona, so ki še ne nastopajo. Še ne nastopajo v resno politiko. Ne. Ne, pri nas imamo pa neko navado, da vsak Junge, ki je 30 let star, ne, je že mislil, da je lahko predsednik stranke. Ne. Mislim, to ne pomeni, da on ni pameten, da je sposoben, ampak nima dovolj razvite emotivne inteligence, nima dovolj kontaktov in predvsem ne zna prenašati porazov. Zdaj, če ostanemo še malo na Novi Sloveniji in pri tem kongresu, to se pravi v bistvu nekih radikalnih zadev, ni pričakovati, Ljudmila Novak bo potrjena, zdaj verjetno gospod Hojs, če bo ocenil, da tega spopada ne more dobiti, v bistvu je zelo skrivnostno, eno, bistvo, ali bo... Ona, vsak od nas ima zbire, ne, tudi on, ne. On lahko ostane, lahko kandidira, lahko zmaga, zgubi, lahko gre v drugo stranko, lahko se potegne, lahko novo stranko... Zanimiv bi bil pa spopad za podpredsedniško mesto, če bi se, ker sta oba podpredsednika, ne, oziroma... Mislim, jaz, če bi na njihovem mestu bil, bi raj povečal število na teh, ne, postavil. Mislim, da je zdaj v tem hipu, oni so zelo dobro zaštartali,
zadnje dve leti so zelo razširili svojo bazo, postavili in se, kaj bi to ožal. To ni pametno, ni pametno je dobro. Jaz mislim, da s tem pravzaprav desnica pridobiva, ne zgublja. Ampak, a lahko pa, mislim, a nimajo pa očitno, v bistvu, a lahko ti ljudje, ki so pač zdaj potegnejo pa neko večino dosežejo, v bistvu, na desni sredini. To je v tem hipu predpo. A ima desna sredina, v bistvu, oziroma vsaj krščanska demokracija človeka, ki bo pa, recimo, ne bo pač 5-6% ali pa 10, mislim, ki bi lahko 10-20% do, v bistvu, razen SDS-a. Kdo od nas bi pred dvemi leti napovedal takšno zmago Mira Cerarja? Kdo od nas bi to lahko napovedal pol leta pred volitvami? Se pravi, politika je nekaj, kar ne moreš naprej za 4-5 let napovedati. Ne? V bistvu je še bolj čudna stvar kot vreme. Ne? Pri vremenu se vedo, kot so neke napovedi točne, tukaj so malenko zdle, ampak se lahko zgodi neotr. Ne? Vremeno veš, kjeri pojavi bojo, tu se pa lahko znova pojavi čist nekaj tretjega. Ne? Zato jaz ne bi šel se upal napovedvati, jaz lahko rečem, da je to ni zelo dober potencial, odličen potencial. Ne? Zato ali je to, kako se bo, zdaj je vprašanje pa je samo, ali bo tudi on znal razumeti, ali tudi on razume, kaj misli ta malo drugačen del, tist del, ki ga pokriva pravzaprav Hojs ali pa Ljudmila Novakova, ne? Ali ta del dovolj že premlel to, da bo potegnil z njim, tako kot je takrat SD s Pahorom, ne? Kaj je rabo nek čas, in če bi Pahor prej prevzel, preden se pač, preden se to nekako premlel, ne? Seveda tudi ne bi bilo dobro v tistem hipu, ne? Dobro, jaz predlagam, da pogledamo v glase, pa nadaljujemo z sorodno stranko SLS-om, ki je vam zelo blizu. Ponovno pozdravljeni v oddaji Vroči stol, zdaj če nadaljujemo z kongresom SLS. Ne, v bistvu, zanimivo je vsaj ena zadeva pred tem določitvijo datuma kongresa, ne, da naj bi se SLS pisno upravičila svojim članom, ki jih je pred dvema leta odstavila s funkcije v stranki, kjer so na volitvah v kmetijsko zbornico podpirali, kandidirali na kmečki listi Petra Vriska. Ne. Zdaj, kaj mislite, da bojo pomilostili tudi Franca Kanglerja, Petra Vriska pa Andreja Fabijana, oziroma te, mislim, jih bolj poznate, v bistvu. To ne vem, kaj se bojo do konca odločili, ne. To se nisem z nobenim pogovarjal o temu. Ne. Vem pa, da je bilo precej odločitev takrat narejeno malo preudarjeno, ne? Premišljeno. Ne? Recimo, tista zgodba s Fabijanom je bila gotovo popolnoma skregana z logiko, kako bi pravzaprav bile v politiki, ne? Ker v končni fazi ni zahteval, ni dobo, pač zaradi popusta, ki ga je dobil na zavarovalnici, za tega nekoga zamenjati, je res malo nenavadno. Ne? In seveda, takrat s tisto potezo je pravzaprav SLS zgubil Belo krajino. Ne? In to se še zdaj ni upomogl. Ne? Seveda, dejstvo je, da je zdaj SLS v situaciji, ko se mora ponovno razmisliti, napisati mora novo zgodbo, no, preprosto. Kaj je, kaj je njegova vloga in kako bo peteral naprej. Ne? Recimo, jaz mislim, da je bila velika napaka takrat, ko so začeli zanemarjati podeželje. Ne? Da je bila ta urbanizacija, v bistvu, oziroma da grejo v urbana središča. To so naredili, predno so se utrdili na podeželju. Se spomniš, kako je prej izgledala zadeva, ne? SLS je bil ekstremno močan na podeželju. Bil močan, je imel stabre, vse ostalo. Ne? In seveda, ti ljudje, ki so to delali, so se malinko trudili. Ne? Zdaj, vodstvo je pa hotlo začeti osvajati mesta. Vse ponekod jih je. Ne? Ampak to so jih osvojili posamezniki, ne pa mesta. Ne? Recimo, če vi gledate Mariboru ali pa Celju, ne? Pravim, SLS zelo močno, ne? Ampak pravzaprav je močno zaradi osebnosti tako je, ne? Ki so se z ljudmi z osebnosti vleki. Prej Franca Kanglerja, potem pa... Tako je, Šrota in tako dalje, ne? Bojana, ne? Se pravi, da so napačno ocenili in ko so začeli se premikati v ta del, ko so začeli zagovarjati drugo, ne pa to, ko se dela, niso imeli več baze, niso za tistem delati. Ker ti lahko premik narediš, tako kot ga je naprimer Nova Slovenija naredila, ko se najprej svoji bazi trdno usidraš, potem ti lahko pa začneš širce vonkonc.
Oni pa niso tega naredili, ne? Ampak so širili prej. Ne? In zdaj bojo morali se nazaj vrniti, nazaj to zadevo postaviti, postati spet neke vrste za kmete, za podeželje, ključna stranka, nekdo, ki bo pravzaprav to potegnil, ki bo nekaj... Stanovska stranka, v bistvu neke vrste stanovska stranka, še lahko bo spet postal stanovska stranka, bo imeli možnosti še naprej. Da, morajo utrditi svojo bazo, v bistvu. Tako je, najprej se morajo svojo bazo ukvarjati. Zakaj pa je do tega spora, datum kongresa, zakaj je to tako pomembno, ali bo 6. december ali bo kasneje, ne? Zdaj, zanimivo je, da je pomembno vlogo pri tej določitvi datuma ni bilo neopazno, da je Marijan Podobnik v bistvu sodeloval v tem in da je zanikal, da bi on prevrat znotraj stranke delal, ne, ker to so bili očitki, da naj bi v bistvu zopet se vrnil brata Podobnik. Marijan Podobnik nikoli ni bil nekdo, ki bi bil popolnoma izven, ne? Ker to ne može biti, ker te ljudje vprašajo. Mm-hmm. Ne? Tudi to je oseba, ki je ena redkih, ki spe ljudi navdušiti pa potegne za sabo. Ne? A on razume ljudi in ljudje nekako zmeraj spostavi kontakt z njimi. Ne? In seveda so ga, gotovo so ga kontaktirali, gotovo so z njim govorili. In ima še pomembno pozicijo znotraj, v bistvu, mislim, neformalno pozicijo. V bistvu, ima, tako kot ima Kučan, nekje, ne, pa ko ima kdo drug, ki je druge. Vi zmeraj imate nekaj tega, da se tudi Peterle ima neko vlogo v Novi Sloveniji in tako dalje. Ne? Se pravi, ljudje, ki so nekaj nekoč pomeni, ki so nekaj ustvarili, tisti so zmeram. S tem, da je Marijan Podobnik še mat. Maker, opinion makeri, on ima določeno skupino ljudi, ne, ki to potegnejo. In seveda, dejstvo je, da se bo morala, ta zgodba, da ko se zdaj en tak padec ima neke pretrese, seveda pa je potem tisto, kako kdo to interpretira drugačno zadeva. Jaz mislim, da bo ta kongres moral prenesti, po moje povratek, to kot sem omenil že nazaj, ne, da postane spet bolj stanovska organizacija, zato borijo, da bo začel morati delati na terenu. Ne? In seveda tukaj bojo morali poiskati neko odločitev, da bojo poiskali ali nekoga, ki bo predstavljalo bolj generacijo, oziroma tiste bitke, da bo vodil to nekdo, ki je pripada tisti, tisti generaciji, ne? Oziroma tistim bitkam. Se pravi, eden od teh ustanovitelj, oziroma od teh ljudi, ki so bili takrat. Ampak to spada tudi Bogovič noter. Ja, ampak Bogovič pravi, da v bistvu, da vse, koliko sem razumel, da ne bo kandidiral na teh volitvah. Ne. Počakamo, da vidimo, ne? Na koncu, ko bojo kandidatne liste... Naj bi se poslovil od položaja predsednika. Lahko, ampak v vsakem primeru Bogovič je človek, ki se čuti... Pač, prvoborec, v bistvu. Prvoborec je nekdo, ki ima ugled, ki je nekdo, ki pa seveda se čuti tudi odgovornega rezultata. Za poraz na teh volitvah, tudi za te kandidature v eni od ljubljanskih. Pač, tu je naredil napako, ne? Če ne bi to naredil, ne? Če bi nekje drugi kandidiral, ne? Ampak to je strateška napaka. Ko se odloča, on je mislil, da bo s tem pomagal, v resnici bi naredil obratno, ne? Ker bi nekak glas dobil več, če bi kandidiral drugi, ne? Ja, ampak... Kdo je pa pravzaprav potem tisto ime, ki bi lahko prevzelo, bistvo, ki bi najprej prevzelo SLS? Ne, bistvo, ne. Oziroma, kakšne so sploh možnosti za to, da SLS se vrne sploh v parlament, bistvo, nazaj? Vse je odvisno od tega, koliko časa bo trajal, preden bo imel nove volitve. Če bo res čez 4 leta volitve, ne, potem so velike. Da se vrnejo nazaj, bistvo. Tako je. Če seveda, oni vseeno ima SLS, je vseeno ima toliko in toliko županov, toliko mest, toliko organizacij. Ne? In te se treba znova obuditi, znova povezati in seveda ima možnosti. To je stranka, ki se lahko, če se bo postala znova stanovska organizacija, ne? Bolj po to pa podeželska, ne? Ima spet možnosti, da se dvigne nazaj. Kaj pa recimo od teh ljudi, ki se omenijo, zdaj Marijan, a je možno, da Marijan Podobnik kandidira v bistvu na te, ki pravi. On je sicer zanikal ta namigovanja o prevratu, ne, da je in zagotovo, da ne bo kandidiral za predsednika stranke in da nima svojega kandidata za kogarkoli v vodstvo. Verjetno je pa ta namigovanje, temu namigovanju potrebovalo dejstvo, da je pač analiza te strokovne skupine, ne, ki je relativno kritična in morda tudi ni bila povsem vsem všeč. Ne, v bistvu, ne. Zdaj, zanimivo je, da
so nekateri to razumeli kot pač možnost, da bi on kandidiral. Ne? To je stranka, SLS je stranka, ki se zmeram dogovori za predsednika. Oni se načeloma dogovorijo. To je bilo zanimivo, ja, tudi vedno, na zadnjem kongresu, ko je Bogovič. Vedno, do zdaj so se do koncu dogovorili, postavili, kot da bi imeli neke vrste predhodna usklajevanja in podobno. Mm. Za nekoga, jaz mislim, da se bo zdaj podobna stvar zgodila. Da ne bojo pustili, da bi... Ljudje, to so zelo ljudje, ki razumejo interese, razumejo dogovore in se tudi ponovadi dogovorijo. Jaz mislim, da se bojo tudi zdaj. Jaz dvomim, da bo prišlo do nekih hudih spopadov. Kaj pa Opekova, bistvo, ki je se omenjala, ki je takrat, mislim, to je bil kar že spor takoj potem, ko so izpadli iz parlamenta, ne, bistvo, ne? Ona bi bila opcija potem, če bi se odločili graditi stranko, če ravno mislim, da bi bil nekdo še boljši, ne? Kdo, recimo? Moje mesto, ne, ja. Če bi hotel, ne, kako že ime Tomšič. Aha, recimo, Tomšič je zdaj, ma, glede na nastope, sem videl boljšo, ne glede, da jaz načeloma forsiram ženske, ne, ampak ne glede na to, je ta se mi zdi, da po dosedanjih dostopih ima, ima pa tudi višino, pa vse ostale stvari, ki so pomembne za to. Ima karizmo, v bistvu, za ima. Liderja. Ima. Ima vprašanje, če bi se odločil, vendarle, po mojem mnenju, je za tak prehod, da ta stranka ni takšna, ki bi sprejela nekoga tako mladega, tako hitro. To je bilo, ne, ampak takrat je bilo tudi zato, ker je Marjan Podobnik je takrat prevzel, tudi zato, ker je Zagožen za njim stal, ker je stal Oman in tako dalje. Ne. Zdaj je treba to, mislim, da pa si ostali, ne. Jaz mislim, da bo to, prej verjamem, da bo to nekdo iz te generacije, ko sem prej rekel, da prezel, tisti, ki bo... Teh ljudi, ki so pravzaprav bili zraven tako ali drugače pri ustanovitvi. Tako, prej verjamem, da se bo kaj tazega zgodilo. Ne pa neka mlada struja, tako kot bi se lahko zgodilo pri Krščanskem. Mislim, lahko se zmeram zgodito, ne, ampak jaz mislim, da je to stranka, ki dost da na neko tradicijo, na neko stvar, da se moš ti izkazati, pa potem prideš do izraza. Zdaj, zakaj pa recimo ne pride do teh, oziroma ali so ti pogovori možni o eni stranki na desni sredini, mislim SLS in Nova Slovenija, zakaj ne pride do, v bistvu, zakaj ni možno združiti teh dveh strank? Ali so sploh možni, glede na to, da so skupaj nastopili skupno listo na evropskih volitvah in je bilo nekaj v bistvu hude krvi takrat, ne, zaradi Bogoviča, ne, ki po oceni recimo gospoda Hojsa ne bi, verjetno ne bi prišlo not, ne, v bistvu, ne. Jaz mislim, da je tisto vseeno dobra poteza, ne. Mislim, da je koristila vse, da je koristila obema, ne. To, da pač ni še en prišel zraven, ki bi bilo tudi možno, ne, je bilo pač, tako se je pač zgodil, ne. Ampak dejstvo je, da je to ta tendenca, da se to poveže, pa da skupna stop je dolgoletna. Mislim, kar se jaz spomnim, skoraj je debata bila o tem, da ti biti... In te dve stranke imate ekstremno dosti skupnih stvari, ampak res je dosti. Tudi ta politika, ko je vodi Nova Slovenija, zdaj pod gospod Ljudmilom Novak, ne, skupaj s Toninom, ne, je bližja SLS-u. Tako da mislim, da to je opcija, vendar le to je proces. To je proces. Kaj, mislim, da bo mnogo lažje videti, kaj se bo zgodilo in kdo bo vodil stranko po kongresu SLS-a, takrat se bo mnogo lažje videlo, ali je to tudi izvedljivo ali ne. Ker tisto, koga bo izbral, bo pokazalo tudi, kako smer hoče iti. Ja, zdaj, mislim, seveda je pa to verjetno stresno obdobje, ne, ko stranka ostane zunaj parlamenta. Mislim, za cel aparat stranke, ki je tam, v bistvu je, to je pravzaprav prva in najstarejša stranka slovenska in je po več kot 20 letih ostala zunaj parlamenta. To je verjetno šok, v bistvu, ki ga je težko amortizirati, v bistvu, znotraj se. Mislim, ta stranka doživlja šoka že od kar Marjan Podobnik več ni bil predsednik, ne, od takrat naprej, ne. Kar je bila druga stranka na volitvah. Tako, od takrat naprej, ne, pravzaprav je to nek padanje z majhnimi dvigi pa nazaj, ampak v resnici ni našla nove zgodbe v tem cajtu, ne. Ja, ali se lahko zgodi, v bistvu, nek, da bo nekdo drug, v bistvu, pač ta prostor zasedel, v bistvu, ne. Seveda, lahko se... Tako kot se dogaja, recimo, tako kot se dogaja na Levici, kjer je
pač na vsakih volitvah pozitivna Slovenija, potem v bistvu Miro Cerar, pa dobro, Gregor Virant, ga lahko smatramo, je nastal iz, vendarle iz drugega miljeja, ne, v bistvu ne, ampak se lahko te zgodbe z eksperimentiranjem oziroma ustanavljanjem novih strank dogajajo tudi na desni? Se na desni se skozi isto dogajajo, samo na mene doseže nič. Ne, to je volilno telo, ki je mnogo bolj konzervativno, mnogo bolj zvesto, teže se odloča, teže se za spremembe, da in raj igra v tem polu znotraj. Znotraj tega. Ne. Te vse volivci malo grejo k Novi Sloveniji, malo grejo k SDS-u, ne, ampak da kakih velikih sprememb ni. Ne. To je neko trdno jedro, je tukaj, se bolj tukaj giblje. Ne. In ni glih naklonjeno novim strankam, ustanovljeno novih strank. Ne. Je pa res, da se, da se to je možno, ampak pred bi rad videl, mora bi se pojaviti voditelj. Ne. Nekdo, neka skupina, ki bi nekdo potegnil. In jaz recimo po Marjanu Podobniku, pa zdaj Toninu, nisem videl nobenega še tako dovolj karizmatičnega. Novega, mladega ja, človeka. Mislim, mora bi se pojaviti, hočete reči, da bi se moral pojaviti lider desnice, oziroma te konzervativne struje, konzervativne ja. Slovenske politike, v bistvu. Ja, pa da se gledajte, ti vi rabite, ob temu rabite organizacijo, ne? Rabite zagnati, to ni lahko. Potem, ali ti morajo biti pa mediji nakloni, ne? Recimo za Miro Cerara je bilo vse, samo ni bilo vedno, kdo bo, ampak sistem je pa ustvarjan 2-3 leta, se je delo za to. Ja, ampak tu zdaj očitajo tudi, če se vrnemo malo na Novo Slovenijo, očitajo tudi, da je Tonina medije forsira, v bistvu, da je ljubljenček medije. V bistvu, ne. Ja, ampak on zelo zanimiv govori. Jaz, če bi bil novinar, bi ga isto hotel z njim imeti pogovor. Zato, ker njegovi nastopi so dobri. Dobri nastopi ima, lepo razloži stvari in govori prave stvari. Opozarja na prave zadeve. Se pravi, ni to, da bi ga, samo, da bi ga nekdo je forsiral samo. On sam po sebi je dobro tako nastopa. Zdaj, seveda je desna sredina je hendikepirana, ne? Potem v bistvu zdaj zaradi ravno zaradi zadev, ki smo, o katerih smo na začetku govorila, ne? Zaradi tega pač Janša je bil nesporno lider opozicije in pa lider desne sredine, ne? V bistvu in je še, mislim. Zdaj, a lahko v senci tega se najde novi lider, v bistvu, ne? Ki bo, yes. Ki bo imel tako karizmo in jaz bi težko rekel, ne, da je znotraj, mislim, predvsem znotraj strank, kot sta Slovenska ljudska stranka in pa krščanski demokrati. Ne. Jaz moram reči, da tako... V tem trenutku, mislim, zdaj, na teh kongresih, mislim, tega verjetno ne bomo doživeli, v bistvu, ali lahko... V bistvu, jaz tudi v preteklosti tega ne vidim. Ne. Jaz ne vem za liderja, ki bi ga ali desnica ali levica na svojem koncu brezpogojno priznala. Tega ne poznam. Ne, in je to bolj fama novinarov, kot je pa dejansko stanje. Ne, zmerom so te stranke znotraj kupčkale, zmera se znova borile. Nikoli ni bilo popolne enotnosti. Na posameznih projektih, ja. Ja, pa je to smiselno za politični prostor, ne slovenski, da je ta prostor tako razparceliran, v bistvu, ne, mislim, ne. To ni noben problem samo po sebi, ne. Se noben, če vi gledate tam, ko imate vi dvopartijski sistem, ne, pa imate, se pravi, večinski sistem, ne. Mislim, se znotraj stranke te stvari rešujejo. Ne, samo da se znotraj stranke, ampak stranka. Pa še zmeraj mnogo strank. Je, ampak se ve, da kjera je konzervativna, ja, kjera je v bistvu socialdemokratska. Tega ni več. In pa konzervativna linija, ali pa liberalna, ali pa manj liberalna, oziroma. Če gledamo ameriške demokrate pa republikance, pa te hitro videli, ne, da so deli republikancev pa deli demokratov, so mnogo bolj sorodni, kot so pa stranka, svojo stranko. Torej, ni tako. Kaj je tisto, kar je vidno, ne, vse posod po svetu, pravzaprav je to, da se meje med strankami, meje med tem, kaj so, se vse bolj zgubljajo. In v resnici imajo vse stranke problem identitete. Problem definira, kaj in je potem so. Samo z liderjem. Bisto, se tako potem je, običajno zato, to z liderjem rešuje. Bravo, z liderstvo. Bravo, tako je. Zato gre vse na liderstvo. In zato lideri so tisti, zato je vse... Ki dajo to, bisto, potem tako je, tako je. Vse ostalo je približno podobno. Vse se ne vidi razlike. To se pravi mandatarske oziroma kompetence, bisto liderjev, bisto kot voditeljev. V največji meri tega, zato ker ko vi gledate pa real politik, ne, ko gledate, kako se realno vodi politika, boste videli, da so povdarki bolj v eno smer ali pa bolj v drugo smer, ampak ne radikalni.
Ne, jaz do zdaj še nisem videl nekih radikalnih razlik med recimo vladami. To se pravi, da kaj pa špekulirajo se o nekaterih imenih tudi, da bo gospod Šušteršič, da bi se aktiviral. Ampak kdo špekulira to? Spet novinarje. Vse ljudje ne špekulirajo o tem. To so v glavnem novinarji, ne? Pa tisti, taki kot sem jaz, pa ostali, ki se razpravljamo o takih zadevah, ne? Pa med sabo pogovarjamo podobne. Ne? Ampak da bi pa to med ljudmi bilo kakšne take stvari, pa tega pa pač ni. Oziroma, da bi bila to realno, da bi bilo to, da bi ti pogovori realno potekali. Mislim. Predvsem, bom rekel, so različne želje. Jaz čisto verjamem, da si kdo želi. Ne? To postavo pa tudi kdo predlaga, pa kdo to tem razmišlja, vse to je možno. Ampak nekaj se mora postaviti, da nekaj meso postane, ne? Je še daleč od tega. Ne? Ampak kako dolgo bo pa Slovenija v bistvu, ne, ta politični razred eksperimentiral z temi z novimi obrazi, če tako rečem, oziroma pred vsakimi volitvami z novo stranko, z novo vladajočo stranko? Sej, Miro Cerar ni nov obraz. To je podobno nonsens, ne, reči, da je Miro Cerar novi obraz, je podobno nonsens, ko reči, da je novi minister za gospodarstvo, ne, da je on neznana osebnost. Ja, za vas ni neznana osebnost. Ni za nekoga, ki je karkoli spremljal. Samo mi imamo za take stvari, imamo pa slab spomin. Mi se spomnimo ne vem kaj vseh iz druge svetovne vojne pa nazaj, ne, pa še nazaj. Ne. Ampak tega, no, pa tega, kaj pa je ne. Par let delal nekdo? Ja, to vmes nam zgubljamo, mi smo kot pokojenci, ne, ki se spomnijo otroštvo, ne spomnijo se pa vmes, kaj se dogaja. Ne. No, in tu je treba pač obrniti zgodbo. Ne. Mislim, edina stvar, ki je v Sloveniji trajno, ne, je neumnost. Ne. Ne, in če bi lahko to izum naredili, da bi neumnost v energijo spremenili, bi bili mi kot Saudijska Arabija. Pa Norveška. Imeli bi zalog do nezavesti, bi lahko izvažal še pojaš. Ne. In mi dejansko konstantno poskušamo, lejte, ljudje bojo probali eksperimentirati, bojo probali iskati rešitve. Jasno, zato, ker niso zadovoljni. Ampak to bi moral biti nek signal komarkoli, da mora novo zgodbo napisati, da mora novo začeti delati, da mora nekaj spremeniti. Ampak zgodi se pa ne. Zakaj se pa ne zgodi? Lejte, kaj se je zgodilo Cerarju. Če pustimo, da je preden je sploh nastopil, ne, je imel problem komisarke. Komisarke, če ni dobro se iz tega zvlekel ven, ne, je imel problem svojih teh raznih čudnih ljudi, ne, ki je odstopal podobno. Koma je iz tega ven prišel, pride pa povodno. Pa sej, to pravi, vsem drugim se je ukvarjal razen z unim, ki bi se lahko ukvarjal. Pa pozabil sem vmes še lokalne volitve, ki žal so se jih udeležili, pa je bolj, da se jih ne bi, ne, energijo drugamo usmerili, ne. In seveda zato, ker se to dogaja, oni ne morejo dosegati rezultatov, ker nimajo strateškega razmisleka. In če nimaš strateškega razmisleka, pač delaš tisto, kar je nujno, ne pa nujno pomembno. Ampak mora se s tem ukvarjati. Ne? In po moje, gledajte, mi smo se z gospod komisarko ukvarjali nesojeno. Ne? Ja, smo se ukvarjali toliko mediji, vsi ostali tako, da je bilo to že ugabno. Ugabno neumno. Ne, kaj smo kdo mislil. Tjaka. Med tem časom smo zgubili tudi podpredsedniško mesto. Pa to je manj pomembno, kaj pa mislite, da bi ne lahko. Kaj smo pa imeli od ministra, tega sekretarja za okolje? Kaj smo imeli od tega komisarja? To so vse mnoge debate. Seveda nekdo bi imel kaj mogoče, ne? Mogoče bi kako naša firma profitirala ali pa kaj tazga, ne? Ampak da je bilo pa kaj resne spremembe, zato ne bi bilo, ne? Mi moramo domače naloge tukaj delati. Mi jih doma ne opravimo. Kaj, zdaj, ko ste omenili zavezništvo Alenke Bratušek, ne, v bistvu, to je tudi stranka, ki je pred kongresom in kjer ima pravzaprav tudi pogovore o tem, oziroma resne debate, ali ne Alenka Bratušek še naprej vodi stranko, oziroma danes je, mislim, da je bilo v medijih objavljeno, da gospod Vilfan zbira podpise proti Alenke Bratušek, ne, kar je vendar le presenetljivo, ne, v bistvu glede na to, da je pač praktično zapustil Jankoviča, šel z Bratuško, bil izvoljen še enkrat v parlament, v bistvu, ne, stranka je prišla v parlament, mislim. Kdo, kako se bo, verjetno ni, verjetno je Bratuškova vsej v težkem položaju potem, ko se je to zgodilo, ne, v bistvu. Jaz mislim, da po tej komisarski zgodbi je Bratuškova zelo težko, da ostane na tem mestu, ne, da bi karkoli dosegla.
Mislim, to, če se bo životarilo, se bo životarilo naprej. In bo stranka potem izpadla iz parlamenta naslednjo. Tako je, tako je. Ne. Prepadam, jaz celo, lahko se zgodi, da bo pravzaprav že imela razdeljene poslance. Da bo, ker dejstvo je, da... Ja, zato, mislim, vse to je špekulacija ta, zakaj se zavezništvo ni vzelo v koalicijo. Ne. Kar smo, mislim, da smo na tem mestu, ali smo se pogovarjali o tem, da je to bila strateška, ena od političnih strateških napak Mira Cerarja, ker bi imel v bistvu praktično rezervne glasove. V bistvu. Jaz nisem nikoli mislil, da je to njegova napaka. Jaz sem mir mislil, da je bilo to pametno. Da Bratuško ni vzel. Takrat je ni vzel, ne? Zato ker je zdaj bo dobil isto stvar še bolj ugodno. Če bi tako rekli, ne poznam. Ja, govor je bilo, da bo se posamični, da itak se lahko... Absolutno. Jaz mislim, da se bo, če bo Alenka Bratušek ostala, se bo ta stvar še bolj multiplicirala. Bo še prej prišlo do tega. Zdajte, ona je zdaj v situaciji, da ljudje sploh več ne poslušajo, kaj govori. Ne? Kaj god reče, tudi če pove pametno stvar, tudi če pove resnično stvar, tudi če gre ljudje kar zamahnejo z rokom. In v taki situaciji, ko te ljudje riskirajo, kot noče s teboj nič imeti, takrat ne moreš biti. Če želi stranke, dobro se umakneš. Celo, če drug prevzame, ne? Nekdo drug prevzame, ima ta stranka malo možnosti, zato, ker nima ne baze, ne ljudi, ne tako dalje. Ne? To je pravzaprav bila res ad hoc stranka, narejena za volitve. Ne? Je pa zanimivo, da je uspelo, ne? Recimo med tem, ko SLS, kot smo prej ugotavljali, ki je neka stranka, ki je imela 20 let, ki ima tradicijo praktično, prva politična stranka. Zato, ker so taktično pravilno speljali, so šli v njim so analize pokazale in so šli zato v radikalno proti privatizaciji, proti tem, veste, kaj so zgodili na koncu. Takrat niso razmišljali o tem, kaj to pomeni za državo, ne? Niso odločili, ne so razpravljali kot nekdo, ki je predsednik vlade, predsednica vlade, pa ministri, ne so prav nekaj vladna stranka, ampak so točno nastopili tako, kot so opozicijska stranka. Oziroma, tako kot so jim svetovalci svetovali, gledaj, koliko je vloga teh, glede na to, da ste sam se z marketingom, političnim marketingom ukvarjate, kakšna je bila vloga potem ameriških, koliko držijo te informacije o ameriških svetovalcih in o tej. No, mi med sabo v teh stvari ne delimo, ne? Načeloma ne razlagamo. Ne? In dejstvo je, da so, kdorkoli je to delal, je delal pravilno. Je pravilno svetoval, zato da so prišli vnotr. Ampak je to premalo. Ker zdaj, če se dobena skrivnost ni, da vi ste pač stali takrat za tistim, bistvo, da ste bili takrat zraven, ko je SLS največji uspeh dosegel, bistvo, ko je bil druga stranka volitvah oziroma in ko je moral... In jaz še kdo drug. Ne? Tukaj to morate tako vedeti, ne? Da kdorkoli vam reče, da je od njega odvisno laže. Ne? To je splet mnogih okoličij, mnogih delovanj in seveda tudi človeka. Vi lahko nekomu svetujete še kako material pravilno. Kakšen material imaš, hočete reči? Kakšen material imaš kot predsednika? To je en del, to je zelo pomemben del, ne? Se pravi, kako, ker mnogo ljudi kaj pametnega poveš, pa oni ne želijo tako narediti. Hmm. Ali pa pravi, to ni skladno z mano, če ravno dobro svetoval, z vzmeno svetoval tisto, kar je pravilno. Pove ne pa pač, tisto, kar bi bilo škodljivo, mislite? Ja. Oziroma, kar bi bilo kratkoročno koristno, ali kaj? Tu se zmeram boriš s tem, ne? To se zmeram boriš s tem. Na volitve so kratkoročni projekt. Volitve so spopad. Živ, ne živ, ve se kako je, ne? Ampak dejstvo je, da bi treba takrat, mislim, da ne so pravilno svetovali in so pravilno odločili, no? In zato je tudi prišla nad parlament, pa skupina, vendar zdaj imajo pa problem. Če ona ne bi šla za evropska komisarja, ne? Komisarko, da se ne bi za to odločila, ne? Potem ne tega problema ne bi imeli. Potem bi vse to odpadlo in bi lahko peljala naprej. Tako pa zdaj so pa zgodba čist drugačna in zdaj ima pa minimalizirane šanse za karkoli. Kdo pa lahko spoh to stranko, koga vidite, ki da bi prevzel to stranko naprej v bistvu? Ne vem, kdo bi to lahko naredil, ker temu stranka ni objekt, ki ga delaš ti popovdne. Ne? To moraš delati tako, razumeš, da si posvetiš 24 ur praktično temu, trpi družina, trpi vse ostalo, potem edino na tem pogojem lahko dvigne stranko. Dobro, jaz predlagam, da pogledamo oglase, potem pa imamo še, bistvo še kongres SD-ja, na koncu koncu. Ponovno pozdravljeno, da je vroči stol. Zdaj
Seveda nam ostane kongres SD-a, Dejan Židan je po današnji odločitvi edini kandidat za predsednika stranke. Ne? Za predsednika je bilo evidentiranih 7 kandidatov, soglasje je dal Židan, za med kandidati za podpredsednika pa sta gospod Weber in gospa Fajonova. Zdaj, kakšne je pravzaprav sploh izbira, v bistvu kakšen drugačen scenarij sploh znotraj SD-ja bil pričakovan oziroma možen, glede na to, da je Židan minister in seveda sodeluje v koalicijski vladi, v bistvu ne. Bi bilo neko, verjetno nenavadno, če bi zdaj nekdo drug kandidiral za predsednika stranke, ne. Ne, možen je bil, ne, da pa je pač odpadel. Ne. Tukaj ima Bojan Požar pravilno, ne. Kdo? Bojan Požar, ko je rekel, da seveda je bilo vse prigravali, ampak so seveda to Lukšiča onemogočili. A ja, da bi Lukšič ponovno kandidiral? To bi bila seveda možnost, ne, pred tem, ne, zato ker je nekaj se res, ne, menjava Lukšiča je v resnici povzročila padec SD-ja, še dodatno, in je omogočila tudi dvig Združene levice. Namreč Združeno levico je prej to, kar je Združena levica dobila, to je pravzaprav Lukšič pokrival. Ne? Ostali so pa druge stvari imeli. Ne? In s tem vse skupaj je bilo. In Združena levica ne bilo v parlamentu, če bi Lukšič bil predsednik. Ne? Tako je pa te ideje, ki jih oni imajo, ki jih je Lukšič zagovarjal, ne? Se pač prezeli oni, razvili to in uspeli. No, ampak ta Združena levica je vendar le vlekla to iz teh protestov, iz demonstracij. In to so ljudje v glavnem, ki so se pojavljali. V teh, to so bili relativno neznani ljudje. To se ne bi zgodil, če ne bi bilo tega. Zato, ker je bil Lukšič to, on je to držal, on je njegove, pogledajte njegove izjave, pogledajte njegove sledenje, spremljajte to, pa bote videli, da je zagovarjal iste stvari. Ne? In on in ti ljudje so takrat bili z njim. Ne? Ta sprememba je pa povzročila. Ne? Seveda, in morate gledati, kakšno bazo je imel takrat SD in znotraj te baze SD je nek ljudi, ki so dejansko za nek demokratični socializem. Ne? Dejansko zagovarjajo taka stališča. Se pravim, če pogledate, o čem govori... Verjetno je tudi posledica v bistvu krize in tega je če gledamo trende, ne, je v bistvu spon pač radikalnih linije, ne? To se pravi, ni presenetljivo, da se je Združena levica... Pa je, meni Združena levica sploh ni radikalna, jaz ne razumem, zakaj bi bila ona radikalna. Ona zagovarja to, kar je v tej družbi ves čas teklo in je ves čas bilo, ampak je bilo prej v SD-ju zapakirano. Proti privatizaciji... Absolutno. To so ideje, ki jih je tudi Križanič zagovarjal, ki jih je Lukšič zagovarjal, ki so jih še cel kup drugih ljudi zagovarjali. In teh ideje so, naenkrat jih ni bilo več. Notra. In seveda je to dalo zagona, ne? Nekomu drugemu. Ne? In jaz mislim, da če bo to šlo naprej, tako kot pač kaže, jaz mislim, da bi Združena levica se lahko še opomogla. Ne? Sploh recimo meni zelo občudujem nastope, ne pomeni, da se strinjam, ampak način prezentacije... Luka Meseca, mislite? Ne, meni je ta neki nehren, ne, ta četrti. Ne, koga misli? Ne Hanžka, v bistvu. Ne Hanžek, ne Vileta, ne... Mesec. Mesec, ta zvonče četrti, no. Tisti je tisti fantastično sumira stvari. Ne, zagovorim za to publiko. Res izredno dobro. Analitično, predstavka vrhunsko. Tudi te zahteve okrog preiskovanja Teša in oziroma preiskovanja. To je bilo za pričakovati, ne, razumeš. Seveda je pa... Je kakva druga stvar bolj nora. Ne? Mi moramo zmeraj razmisliti, katero komisijo ustanavljamo, ali s tem ne škodimo, če s čemo. Ne? Bolj kot je. Dobro, zdaj smo, če ostanemo še na SD-jo, zdaj verjetno to je pač rutinski kongres, kjer bo Židan izvoljen, Janko Weber, Bojan Kontič in pa Mojca Kekoš in Marjana Rebernik pa naj bi za podpredsednico kandidirali. Ne? To so vse dobre imena, ne? Vsi so, ampak vsi so prezani, vsi so pravzaprav, mislim, da je večji problem to, da vsi predstavljajo pravzaprav, to ni razlik med njimi.
Kako pa komentirate dejstvo, da se z funkcije glavnega tajnika postavlja Uroš, naj bi se postavil Uroš Javšovec, kandidati za njegovega naslednika so pa Tomaž Godec, Dejan Levanič, Črt Korinšek in Branko Verde. V bistvu, zdaj Uroš Javšovec ni nepomembno ime, v bistvu, ne, znotraj tega dogajanja, ne mislim zadnjega, ampak že nekaj časa, tudi če od Boruta Pahorja naprej, ne, v bistvu. Jaz mislim, da je to dobro. Mislim, da je dobro, da se to dogaja. Škoda se ni zgodili že prej, ne. Zato, ker Uroš Javšovec je premal povezval stranko. On je bolj se ukvarjal z drugačnimi stvarmi, je nekaj tudi zase, pa ostale stvarmi, ne, razvijal, ne, skrbel za politiko, ne. On je v resnici se bolj ukvarjal s kadri, pa s kadrovanjem, ne, kot je pa z drugimi stvarmi, ne. Zdaj pa seveda problem je, da je bil v konstantnem sporu z katerimkoli ali pa v konstantne razlike s katerimkoli predsednikom. Ne. In to ni dobro. In to je pa najožji tim, ne, ki se znotraj lahko krega, ko se vse sedete tam, ne, ne more pa drugačno zvan. Ne. Ampak zdaj, zanimivo je tudi, ne, da Lukšič, kot ste prej rekli, da ni dal soglasja, ne. Vsej, mislim, da je bil evidentiran, pa Majda Potrata, pa še nekateri niso dali soglasja za to, da bi pač kandidirali proti Židanu. Ne. V bistvu, je sploh kdo noter od teh ljudi, ki bi lahko realno ogrozil. Židan je človek, Razen Lukšiča, ki je pa v bistvu, ki so rekli, mislim, vsaj ocena analitiko je bila, da potem, ko je bil zaslišan na PU, da potem enostavno, da je to bilo konc potem možnosti za kandidaturo, v bistvu, za to vrnitev, v bistvu, ne. Če je sploh imel to ambicijo, v bistvu. Jaz ne bi, gledajte, Židan je človek, za katerega jaz ne vem točno, kaj se zavzema. Vem, da je proti privatizaciji, vem, da je to, ne vem pa, zakaj je. Ne? Njegovo govorenje o ustanoviti lesarske industrije, ne, jaz edina stvar, ki zdaj vidim, ne, je propačenega lesnega podjetja. Mislim, neke, recimo, davek na sladke pijače, pa mislim. To je zame minornega pomena, ne. To, zato se bi moral ukvarjati bolj, s tem se ukvarja minister za finance, kar je god že naredil, ne. Tisto, kar bi jaz od njega pričakoval, je to, kar pa ni naredil, ne. Zaprimer, on je praktično še kar nekaj let minister za okolje, ne. Za kmetijstvo, mislim. Za kmetijstvo in okolje, seveda, skupaj to noter, ja. Ne. In seveda, v njegovo ministrstvo so bili tudi te urejevanje vodotokov, ne. Recimo, in ravno danes je pač prišla ta novica, ne, da Malega Grabna, ne, da je upravna enota ljubljanska, ne, je že pred dvema letoma odločila za čiščenje, ne, dala, potem se je nekdo pritožil in je ta dve leti je čakala ta odločitev na ministrstvo za kmetijstvo in okolje. In zaradi tega pač Mali Graben ni bil čiščen. Jaz, ko sem videl sliko, kako je bila pred tem že, je bilo popolnoma jasno, da bo poplav prišlo. S tem, da se seveda, če nekdo je minister, ne, se treba zavedati, da je on odgovoren, kajti on je odgovoren organizirati delo in določati prioritete. In jaz si težko predstavljam večjo prioriteto, ki ima večje posledice, hitrejše posledice, kot so povodnje na njegovem ministrstvu. Ampak je Židan je vendarle, v bistvu, kar ima neko karizmo, všečen. Ne, on je všeč novinarjem z načinom nastopa. Ljudem očitno ni bil. Ker če bi bil, bi bili rezultati drugačni. Ne? Se pravi, da ni to, da ni uspel potegniti, niso ga skup združili. Ne? To pa ne pomeni, da prihodnosti se ne more narediti. Jaz se zmerom spomnim, kada je god kakve stvari, tudi ko kritiziram z nameni, da se kjera stvar popravi. Ne? Ampak zmerom se spomnim na Drnovška. To je bil človek, ki je bil vse prej kot dober govorc, pa vse kot je stalo. Ampak on je bil v nekem hipu en najboljši naših komunikatorjev. Ampak ljudi, je zelo malo govoril in zelo redko. Ampak je znal, se je dobil karizmo, je pristopil. Se pravi, nekdo, ki je imel vse elemente, da ne bi smel biti, je uspel. Ne? Ja, ki ni imel, v bistvu, ni bil. Je zgodbo za sabo. Ne? Kakšna zgodba je zdaj zgodba SD-ja? Kaj pravzaprav za SD zagovarja? Čim se razlikuje drugih? Ali v to paše Židan ali ne? Kaj Židan vodi? Tega ne vemo.
In dok ne bojo oni, če bojo oni na te vprašanje znali odnajti odgovore, bo isto uspelo. Je kaj pa strategija države, oziroma verjetno so nekatera ključna vprašanja. Ne? V bistvu SD naj bi nekako zagovarjal stališče, zdaj, ker pač imamo proračunske debate in rebalanse proračuna za letošnjo. Ja, mislim, naj bi bila stranka, ki naj bi bila naklonjena sindikatom, javnemu sektorju in proti bi rekel, radikalnemu šparanju, še tako rečem, ampak z neko drugo strategijo. No, mislim, da je zgodba ta se načeloma se začela obračati. Ne? Da je te, vendarle, kdorkoli že je, vse Miro Cerar isto govori. Pa ne samo on, vsi ostali govori isto. Rjavc govori isto. Vsi, se pravi, tukaj imajo vsi enotno stališče približno. Problem je realnost. Realnost pa je, da mi potrošimo bistveno več, kot ustvarimo. In če mi ne ustvarimo pogoje, pri katerih bo možno več zaslužiti, da bo več preteklo noter, se pravi, koliko zame je zmeraj preprosto vprašanje so uspešnosti vlade. In bo vsako vlado potem zmeraj ocenjujem, ne? Njeno uspešnost. Koliko novih podjetij je pripeljala, ali je podprla? Koliko novih greenfieldov? Greenfieldov je, tako je, se zapomnil, ne? Ko greenfieldov ima, koliko jih je revitalizirala podjetij, ne? Čez in kako je usposobila ljudi, da se lažje sposobe za poslovanje. Za trg delovne sile. Ne? In če te tri, na ta so ključna vprašanja. In zame, recimo, je zgodba o financ, ne, ki so postavili to zgodbo o teh, kdo so najbogatejši, zame smešna. Zame je bilo vprašanje, ki bi jaz hotel videti, ne, kdo so ljudje, ki največ davko plačujejo državo. Tako je, kdo največ davko plačuje. Te bi slovil, se ti futrajo državo. In potem bi razmišljal ne o tem, da nam bogati odhajajo, razmišljal bi o tem, kako bogate privabiti. Mislite, z nižjimi davčnimi stopnjami, oziroma ja, gledajte, z atraktivnimi ne davčnimi stopnjami. Ne samo Holandija, mislim, ne samo Luksemburg, tudi Švica ima tako sistem, da če vse, kar vi pridelate pa proizvajate izven države, je neprimerno cenejše. Mislim, neprimerno manj obdavčeno. Zakaj tega mi nimamo? Kako je možno, da Švica ima eno največjih mornariških flot na svetu? Koliko ladij je, pri nas pih tega ni in tako dalje. Mi smo kao pomorska država, ne? Švica ni, pa pogledajte, koliko je švicarskih zastav na ladji, koliko je pa naših. In tako bi lahko naštevala, samo mi rabimo take stvari, mi moramo te ljudi pripelati, moramo ustvarjati to, da bojo lahko prihajali sem, da bojo ljudje tukaj, da bo, ker ti nam prinašajo denar pa bogatstvo. Zdaj, če smo že pri tej lestvici, ko smo šla čez celotno politiko, ne, v bistvu zanimivo je, ne, da recimo, ne, v Ukrajini je kralj čokolade postal predsednik države, ne, v bistvu pri nas, mislite, da se bojo tisti, ki imajo kapital, odločali za to, da bojo šli v politiko, oziroma da bojo hoteli prevzeti ali stranke ali pa oblast v Sloveniji, v bistvu. Tam so ljudje tam, da za Ukrajino ne bi znal to povedati, ampak Ukrajina so ne primer, no, v bistvu ne, mislim, ne. Načeloma ljudje v svetu grejo v razen to, ko so karierni, ne, se politiko odločajo takšni, ko že nekaj ustvarjajo, ki so naredili success, ko se temu reče, v biznisu, v bistvu ne. Tako in prehod imajo, ampak pogledajte, pri nas, ko gre kdo v politiko, njemu potem kasneje še dolgo leto onemogoče, da bi karkoli delal. Ne, on je kužen. Napade ga, ne mogoče se nočil delati. Pravno smo premajhna država. In to vse ti biznesmeni vidijo, zato pa nočejo politiko. Ja, to je, a mislite, da je zato tak problem tudi z iskanjem ministra, gospodarskega ministra? Bistvo, jasno. Jasno. Ete, zame je tako. Ne? Pa ne bom zdaj za ministra govoril, ne? Pa govoril bom za kake firme, tako kot smo imeli AUKN ali pa SDH pa podobne stvari. Zame so ljudje zelo vprašljivi, če so na polno delo, se pravi energije, ne, so tam stari oko 40 let, pa grejo za 2 euro delati. Zakaj so zame vprašljivi, ne, če so res tako sposobni, ne, pa postavijo zato, ker takšen ima kaj v ozadju, ne, da hoče nekaj dati, ali hoče se komu maščevati, pa to naredi, ne, ali je pa nesposoben. V resnici bi rekel tako, ta naša zgodba, pri kjer mi pravzaprav gledamo vse, potem, da imamo nizke plače, da je vse to je zelo, zelo slabo. Zelo, zelo slabo.
Recimo jaz, če bojo policisti stavkali, ne, se jim bom pridružil. Dakaj. Zato, ker je to, kar se dogaja s policijo, je pa skregano s pametjo. Dve so policisti, pa gasilci so taki, ki so. Ete, ne morejo policisti se voziti z avtomobili, z gumami, s katerimi bi jih morali zapreti, tisti, ki se vozi. Zato, ker so te, to je nevarno. Ne, ampak oni ne ogrožajo samo sebe, oni ogrožajo tudi mene, ko vozijo. Ker imajo nestabilne. Oni opremo morajo imeti. Mislim, da so dobili avtomobile, da je ampak, iz evropske sredstva. Dobili so nekaj, ampak je mnogo premalo. To mora biti, se pravi, te sredstva, ki so, morajo biti. Plače njihove so res nizke. Ne, jaz ne rečem, da rabijo več. Mislim, da bi morali dobiti več. Ampak nižati plače. To je napaka. Je mnogo bolje je zožati, pa kar ga odpustiti, kot pa to narediti. Ja, ampak kako pa potem rešiti? Kako bo v bistvu Cerar rešil te zagate javnofinančne, predvsem v proračunu za prihodno leto? Ne? V bistvu, ker pač vendarle seveda milijarda bo pol manjkati od bistvu proračuna. Jasno. In to bo, in tisti, ki misli, se ne bomo zadržili, seveda ne razume dobro, kaj se dogaja. Ne? Bomo se. Samo važno je, kaj vi naredite. Ali v tem cajtu bomo, ali bomo zagnali investicije, nobeni zgodbni. Kako boste zagnali investicije, če zakonodaj nimate pravila? Milijarda pa pol je v prihodnjem proračunu, v bistvu vse po besedah finančnega ministra, predvidena za investicije. V bistvu. Jaz sem še pred volitvami, v volilnem času, ko smo komentirali volitve, ne, sem že takrat povedal, koliko je minusa, pa kaj je. Mi ne bomo mogli teh kriterijev imeti in seveda se je treba tako kot Francozi, ki bo imeli 4,6 minusa, ne? Mi bomo pač bi morali reči, da bomo imeli 3,2 ali 3,3, ampak je pomembno, kaj s tem naredimo, pa kaj bomo, kako bomo, ali bomo zagnali investicije ali ne. Mi po mojem mnenju, tako kot imamo, mi se zdaj sploh investicije zagnati ne moremo. Mi nimamo zakonodaje, ki bi rekla, če bi hoteli recimo graditi tretjo razvojno os, ne? Da bi hoteli graditi pa četrto, pa bi rekli, zdaj bomo gradili, mi ne moremo to graditi, ki se lahko upirajo. Veš, vi, ko greste na Hrvaškem, pa greste v druge države, vam reče, ko se enkrat odločijo, kje bo trasa, se začne graditi. Tam naslednji dan lahko, ne? Mi se pa pregovarjamo o lastništvu. Potem, dok ne bojo rekli, da se ne more naben zapirati cest, ne? Zrat mene, vi pejte, zaprite parlament, zaprite vlado, obkrošte vse skupaj, ampak ne morete mi pa cesto zapreti. Naben ne moreš trajkar na cesti. Naben. Očitno je, da je v bistvu vlada bo popustila sindikatom, ne? V bistvu ne, in da tega... Pa se jim to že dela. Se to so tudi, problem je to, da vsi pričakujejo, da se bo to. Tudi sindikati popušča, pričakujejo to. Ker še nobena vlada ni nikoli prišla do konca pa rekla, pa kaj. To je nujno potrebno in šla pred ljudmi, dopovedovala, zakaj se to mora narediti. Zakaj pa ni tega naredila? Zato, ker nobena ni prišla do tako daleč, da bi lahko jasno utemeljila to, zakaj je to potrebno. Če vi mislite, da se da z matematiko to dopovedovati, se motite. Ne da se povedati, ne moreš nekomu reči, da ti moram plačo znižati, a na minimum sem. Možeš druge stvari narediti. Kako ocenjujete dosedanji mandat Cerarja, oziroma ali bo ta vlada zdržala do naslednjih volitev, glede na to, da nima samo te glasov, ki jih ima formalno, ampak verjetno bi v nekih kriznih situacijah ali pa prišlo tudi, da bi kdo drugi podprl to vlado. Ali ne, bistvo ne. Vlada ne pade zaradi ugleda, ne pade za tega, kaj naredi ali ne, ampak zaradi parlamenta. Pade šele takrat, ko v parlamentu nima večine, ali pa, če predsednik vlade odstopi, ampak še zmerom se znotraj lahko poišče. Ne? In jaz Mirota Cerarja ocenjujem kot nekoga, tudi svoj izkušen, ki je zelo strokoven na svojem področju, ki je zelo dolgo človek, izredno pošten, delovan in vse ostalo, vendar vse, o čemer govorimo, nima nobene veze s tem, kar zdaj dela. Tukaj je ogromno stvari, on mora odločiti, če tam kot strokovnjak prej delal neko odločitev, se vsedo si lahko razmislil, je sprejel neko odločitev, tukaj mora sprejeti 100 odločitev dnevno. In mora zaupati ljudem. Da, in je veliko vprašanje, ali bo nastavil lahko dovolj dobrih ljudi. Kakšni so te predsednikovi možje v bistvu v tem trenutku? Tako, in kakšni so ministri in tako dalje. Zato, ker vsi ti ljudje so njegovi ambasadori ali pa krvniki. Če oni naredijo napako, ki on res ne more vedeti, ne, bo on odgovoren. In on, jaz mislim, da takšen kot on je, bo, če se bo dogajalo to, ko se bo dogajalo, mislim, da bo on odstopil.
če, se bo, če bo to tako prehodo bilo. Se pravi, da zelo, kaj se bo dogajalo, je bolj kot Mirota Cerarja, odvisno od ljudi, ki jih bo zbral, pa ljudi, ki zdaj delajo. Mislim, da je ta ekipa najšibka točka? Kaj ne vem, ne vem, ne vem, ali je, ampak lahko je. Lahko je. Jaz da zdaj nisem še videl, da ima on ljudi, ki bi bili operativno znali to pelati, ki bi imeli izkušnje s tem in tako dalje. Kajti oni nimajo časa se učiti. To, kar bilo normalno, da ti prideš v to. Ob temu, da vsi, ki imajo izkušnje v vlado, vejo, kako slabo so ekipirana ministrstva. In kako, zato, ko ministrstvo imate vi ostanke politike, ostanke strankarskih ljudi, ne, ki so jih sedaj ta nametavali, ki jim naslednje stranke, ki so prišle na oblast, niso dale, so jih onemogočile, da bi delali, da bi se razvijali in so začeli dobivati slabe navade. To so bile prej vse ljudje, ki so dobro delali, ki so pridno delali, potem so jih onemogočili. Kdo so pa v bistvu svetovalci gospoda Cerarja oziroma kdo so predsednikovi možje, glede na to, da se gibljate v teh krogih, verjetno veste, kdo... Čeprav zdaj lobistične stike prijavlja vse stranke, ampak kdo so ljudje, ki na katerih bi rekel, njihovo stališče pa da? Jaz sicer imam navado povedati stvari direktno, ampak zdaj bom načrtno raje pustil še to zaenkrat, pa ne bom odgovoril na to vprašanje še ne, zato ker ne želim, da se okoli tega teče razprava, ker je premalo časa še na oblasti. Premalo časa, zdaj se šele ustalijo, pa ne se pokažejo. Zdaj se pač, bi se lahko na njih usmerjale puščice, pa na njega, mislim pa, da to ni dobro v tem trenutku, da to ni v interesu od Slovenije. Upam pa, da se bo, tako kot se je začel sestajati z gospodarstveniki, ko je hodil, da bo to delal še več, da jih bo vprašval, kaj je treba narediti. Jaz veliko nade polagam v Dragonjo, Metoda, ne? Zato, ker je dvojni sekretar in skrbi za gospodarstvo in razume gospodarstvo, je ekstremno delovan človek, ne, in razume in upam, da bo to prineslo. Je pa kdo je tisti človek, ki bo te ministre držal skupaj vse, kar se tiče tega gospodarskega tega oziroma? Dragonja. Dobro, jaz bi se vam zahvalil za to izčrpno analizo. Mislim, seveda bomo z velikim zanimanjem spremljali dogajanja kongresna, kot tudi zakulisna. Zahvaljujem se vam za sodelovanje in se več ne daj vroče stol vam, spoštovane gledalke, pa hvala za pozornost in lahko noč.